Dejavnost izobraževanja odraslih v Sloveniji ureja letni program izobraževanja odraslih. Dokument določa izobraževalne programe in dejavnosti, ki se bodo izvajali in sofinancirali z državnega proračuna. Podlaga za letni program sta resolucija o nacionalnem programu izobraževanja odraslih v Republiki Sloveniji za obdobje 2013-2020 in proračun Republike Slovenije za tekoče leto. Resolucija je strateški razvojni dokument, s katerim Državni zbor Republike Slovenije določi javni interes na področju izobraževanja odraslih in opredeljuje nacionalno politiko o izobraževanju odraslih ter pomembno dopolnjuje zakon o izobraževanju odraslih. Nacionalni program in letni program izobraževanja odraslih 2019 enako opredeljujeta ključne ciljne skupine odraslih, ki so jim namenjeni programi in dejavnosti. To so brezposelni, prednostna skupina so starejši od 50 let, ki nimajo poklicne ali strokovne izobrazbe ali imajo manj ključnih ali poklicnih zmožnosti. Zaposleni, prednostna skupina so starejši od 45 let z dokončano manj kot 4-letno srednjo šolo ali pomanjkanjem ključnih ali poklicnih zmožnosti. Zaposleni, ki zaradi posebnih psihofizičnih zahtev posameznega poklica tega ne morejo več opravljati, ko dosežejo določeno starost. Manj izobraženi in druge ranljive skupine, kot so osipniki in mladi, ki zgodaj opustijo šolanje, socialno ogroženi, priseljenci, Romi, starejši odrasli, migranti, invalidi in obsojenci. Ter druge skupine odraslih, ki imajo omejene možnosti dostopa do socialnih, kulturnih in gospodarskih dobrin, kot so kmetje in prebivalstvo iz manj razvitih regij. Slovenska politika izobraževanja odraslih popolno pokriva priporočene ciljne skupine. Poudarek pri vseh aktivnih, torej brezposelnih in zaposlenih, dajemo starejšim in nizko izobraženim, ob tem pa navajamo tudi ranljive skupine odraslih. Med neaktivne prištevamo učence, dijake in študente na eni in upokojence na drugi strani ter druge neaktivne. Delež neaktivnih v zadnjih letih počasi upada pa tudi število prebivalcev starih 15 in več. Stopnja tveganja revščine počasi narašča, skupina socialno ogroženih se torej povečuje. Upada sicer za mlajše od 17 in starejše od 65 na splošno, še vedno pa revščina še najbolj ogroža ženske nad 65 let. Če si ogledamo še stopnjo revščine po regijah, je ta že tradicionalno visoka na Pomurskem, Podravskem in Savinjskem, v zadnjih letih pa se je povišala na Goriškem in Zasavju. Delež tujih državljanov se je v 10 letih več kot podvojil. Vsaj vsem omenjenim ranljivim bo potrebno posvečati še več pozornosti. V naših dogodkih, ki smo jih organizirali in oglasili na poti izpopolnjevanja, se je zvrstilo skoraj 100 različnih predstavitev projektov, strategij in dobrih praks, panelnih razprav in plenarnih prispevkov, dela v skupinah, predavanj in delavnic, ki so obravnavali priporočeno ciljno skupino. Že naslovi teh dejavnosti so najpogosteje izpostavljali odrasle, starejše in zaposlene. Pri ciljnih skupinah je treba vedeti, da se je v tem času dejansko nekaj spremenilo. Spremenilo se je v tem, da zaradi vseh teh okoliščin, ki nastajajo glede globalnih zadev, da je vedno bolj velja, da smo ciljna skupina pravzaprav vsi odrasli. In drugo je, da se ostale ranljive ciljne skupine, ki so bile opredeljene v dosedanjem nacionalnem programu, da bi jih bilo treba nekoliko prevetriti, posodobiti, predvsem mogoče, kar se tiče starostne omejitve, kar se tiče navzdol in navzgor. Tako je s ciljnimi skupinami na področju izobraževanja odraslih v Sloveniji. V naslednjem videu pa si bomo ogledali, katerim dejavnostim dajemo prednost na področju